Kot že večkrat povedano, se je v prejšnjem tednu pojavil oziroma sta se pojavila prva dva pozitivna stanovalca v naši enoti Petrovo Brdo, na kar smo testirali še vse preostale stanovalce in tudi zaposlene. V soboto zjutraj se je izkazalo, da je skoraj večina stanovalcev pozitivnih, se pravi od vseh 93 kar 86 in 10 zaposlenih. Najprej smo vzpostavili rdečo cono, da se odmaknejo pozitivni stanovalci in prične z njimi dela točno določena ekipa, ki se ne druži z ostalimi zaposlenimi in stanovalci, vendar se je na žalost pokazalo tako, da je naenkrat postala cela naša enota rdeča cona. Tako da so se mogli stanovalci in delavci naenkrat preorganizirati. Delovnik se jim je podaljšal na 12 ur vsem po vrsti. Določeni, ki so bili pozitivni, so se umaknili v Sorico, da jim ni bilo potrebno hoditi nazaj domov med družino in ogrožati še svoje družinske člane ali pa sosede. Tako da dela je bilo res veliko. Takoj smo vzpostavili vso sodelovanje z Zdravstvenim domom Tolmin, s civilno zaščito Tolmin, gasilci, ki so nam takoj priskočili na pomoč in so nam še zmeraj veliko pomoč pri iskanju kadra, ki ga bomo verjetno v naslednjih tednih zaradi preizčrpanosti obstoječih in pa tudi zaradi tega, ker so nekateri zboleli, nujno ga bomo potrebovali. Zdaj smo dobili trenutno dve bolničarke iz Doma upokojencev Logatec. Obljubljeno mi je bilo tudi iz Postojne pa iz Vipave, tako da v naslednjih dneh se dogovarjamo, ker je treba pač plane dela totalno preurediti, da bomo sploh videli, kdaj točno rabimo, koga rabimo, kakšne vrste kader. In potem bomo naprej. Prav tako tudi civilna zaščita in zdravstveni dom iščejo prostovoljce, ki bi bili pripravljeni pomagati, kajti največ potrebujemo pomoči pri hranjenju naših stanovalcev, pa pri čiščenju samih prostorov. Zavedamo se, da je rdeča cona, bom rekla, eno tako področje, kamor verjetno noben ne želi, ampak ni druge, kot da tudi to storimo. Rešujemo tudi s kadrom, ki ga imamo in v Tolminu in v Podbrdu, če se lahko kako to prerazporedi in zaenkrat poteka še kar, bom rekla, dogovori so kar v redu in tudi vsi naši zaposleni razumejo, želijo pomagati, ker en drug dan bo lahko v enoti Tolmin ali pa v Podbrdu, pa bomo mogli ekipe zamenjati.